za noge. Aj, dolno le skalo dol te prvo. To ja, kar brcen. Odlično, daj malo še pogledaj, če še kaj to tudi. Ja. Potegneš gore, ne? A vidiš, blokiraš in zdaj še zmeraj na dveh, ne? Še imamo gore prevezeno in tole, se mi tole skos obrača v pisto manj. Se ti mi razdal. Imaš obje roke prej, pa nič nimaš blokirana, ne? Odlično. To zdaj nič ni treba. Zdaj ga samo majhen levo roko, pa desno tudi sonder. Z odspod prim, kontra prim. Ali šlo kot zigo? No, daj. Ne, ne, malo, malo, tako ja, malo se zdi. A ja, seveda, ti smo očeli, da smo malo pozadno. To preč zbiti. Daj, Matija. Nekaj ga še rabaj, pa še nekaj dodaj. Desno. Grapa, veš, opa v kano, veš. Tvoja, bravo. Spod, čisto spod nečkem prk na desno. Ne, tvoja z desno. Dobro, op, dobro, odlično. Stopil se. Zdaj bi ga mogel prej še zategniti. Ni dobro. Ti se zdaj gor potegnil, ja če ga mogel še prej zategniti, pa zdaj čist počasno, ne. Pol bo zašibal, ne. Prej čez tine. Aj, sledaj kep dal še enega. Viš, da sem zapelal sem, ne.